naprej. Skoraj ravno je. Ste kontent, ko gre gor? Juže. Adrenalinsko, ne? Disk je v redu. Adrenalin? Ja, malo, malo, malo. Še enkrat hor. Zdaj bo rekel zdaj, daj. Srednjo, srednjo. Srednjo? Pa daj, pa tu so take finese, ko škoda, škoda da stroj drži. Ne, ravno da daj, damo še uno, da šponamo jih, da stoji bojši stroj. Čakaj, daj, kaj so one, so ne šponane, ne še? Komentar za publiko. Akcija uspela, pa cel smrt. Je velik.